V Beli krajini prenavljam staro kmetsko hišo. Čaka me še kar nekaj dela. Rabim pa tudi še precej stvari. Za stene izravnalno maso. Armirna mrežica bo tudi prav prišla. Zidna barva za prepleskat stene. Barvo imamo, torej rabim valček, kakšen čopič. Lučkice, da se ne bomo spotikali. Tale pipa bi dobro pasala v kuhno, se mi zdi. Evo, pa še tale super priročen vrtalnik, vijačnik s cel kup enih dodatkov. Obvezno. Vse za gradnjo in obnovo doma dobim v trgovinah sam.